point here. He said, don't turn around. I'm gonna smack your ass. Balance. What a nice road, oh my god, real enduro mastering. This is what I like, not that fucking motocross track, yes. Dobar. Že tako smo preveč naredili. Surova moče. Balans! Balans! Srednje! Ne, ne. Today I will blow my tire. I can see it over this fucking rocks. Skalo si mi vrgo, ej. Po mojem sem gumo še spustil, stari. No. Jo. Wow, pička ena, ej. Ba, super, blate. Sam to, da po... Oh, your KTM is gone, man.
Ajde, let's go! Živa. To je pa malo bolj svetlo. Ven bi radi pršali. Ja, tle ni, tle se ne da gor. Kaj pa je gor? Kurac. Poti. Če je vtrhano, se ne da, se ne da. Kaj pa za dole tudi? Ne, pa upa se šprit pedaluje. A, ti si pršel od zgor? Aha. Drevesa praviš? Drevesa. Ja, ne, je vtrhano, če se ne da, se tudi ne da, ni? Plas drevesa, to. Ne. O glavnem prav, da je utrgan gor. Pršel je on, pršel je iz tej, ko smo mi. Škarpa dol in... Je pičo, smo že to gremo polet. Tle doli pa lahko tudi podrt, ne? Zadnji sem še s kolesom vrdohala, ni, je nekaj smrekam, dvakrat me se da mimo. Se lahko posekamo, kaj je drgače? Na pojdiš, vtrhana je to. Linija te črez, neki je. Voter je 20 metrov. Ajde, vidimo. Ajde, voter. Neki konče zahrajo na vrte, je brez veze gor hoditi. Je še on niti tiramo vrte, veš, je samo za kolesa, možeš res dati. Še hodil vrha naprej. Greš gor? Ajej. Saj še tle gor ni pršel. Eni so šli s Tomosi tle gor. Ja, ma Tomos, ga pehljiš tu. Ja, po mojem res so še tako. Ja, veš? Ja. Ne, je mokruje. Tle gor pa štaple, tle gor pa kapelce, noter so. Ajde vlija. Ja. Po moje bi šlo. Ma se gremo čez, če ni kaj da dela. Ja, smrijeka moraš malo. Ja. Dobro, dobro. Gor pa ni šans. Variante, zdaj je še mokruva. Ja, ja. Dobro, adijo. Holy fucking shit.
Pa skoro boš da gremo kle dol nazaj. Dark making me nervous a lot. Oh my god. Šta je bilo?